Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom zopet vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o tem, zakaj je zelo pomembno, da se naučite predajati odgovornost in pa tudi to, kdaj sploh odpreti podjetje. Ena oseba zmore le določeno število stvari, ki jih lahko opravi. In velikokrat se zgodi v praksi, sploh pri podjetnikih, ki ima slabe izkušnje z neko ekipo, z ljudmi, ki so nekaj skupaj delali in so narobe zastavili tisto motivacijo in so videli, da na neki točki oni veliko več delajo, kot kar ostali, da se veliko več dovzemajo za to, si prizadevajo za neke uspehe. In tudi vidijo, da so mogoče mečke bolj sposobni v generalnih stvarih, ne? Je zelo težko potem za njih, da zaupajo, da lahko nekdo drug dela neke stvari na mest njih. Ne. In velikrat se zgodi, da si pač tak podjetnik začne vse sam delati in potem zelo težko zaupa oziroma si razširi ekipo, ker misli, veš, tist pregovor, ko je, če hočeš kaj dober narediti, boš to narediti sam. Ne. Ampak to ni nujno res, oziroma kot podjetnik, če boš tako razmišljal, bo zelo težko potem res močno razširil zadeve, ker je omejeno, kaj lahko sam narediš. Ne. Zato moraš razumeti, da na neki točki boš mogel širiti ekipo in predajati odgovornost. Se pravi, ne iščeš nekoga, katerega boš ti mikromanedžeril, nekoga, kateremu boš ti razlagal, lej, pet mi zdaj po kavo, pet zdaj avto prebarvati, pet zdaj to narediti. To ni v redu, ker moraš ti namesto njega razmišljati, kaj je treba narediti. In spet to zelo močno pritiska na te. Veliko boljše je, če ti najdeš neko osebo, ki mu lahko zaupaš, seveda, da ga lahko prej tudi testiraš, neko poskusno obdobje, ne? Ampak osebo, ki vidiš, da pravilno razmišlja, da sta posinkani, ne? In mu daš odgovornost. Lej, tvoja odgovornost je, da skrbiš, da ta projekt pije vodo, da laufa. Tvoja odgovornost je, da skrbiš za finance, tvoja odgovornost je, da skrbiš za to. Jasno skomuniciraš, kaj se od njega pričakuje, kaj so njegovi cilji, na kakšen način neki znanje mu moraš dati. In pa potem zelo pomembno, vedno ga moraš malo kontrolirati, če res dela po procesih, če res dela tako, kot ti hočeš, da dela, a ne? Ker sem tudi to napako naredil, ja, na neki točki sem kavo na domu jaz zapustil dvema osebama, dve ste to vodili, na začetku so se držali procesov, jaz sem jim zaupal, ker ste bila pridna, ste bili delovni, so bili mrljivi, ampak pač, ker sem šel jaz v nek osebni burnout, se mi ni dal konstantno kontrolirati, kaj se dogaja. In ko sem prevzel nazaj zgodbo čez kako leto, pa dve, ne, sem mislil, da bom znoril, ne, ker se niso držali procesov, vse na začetku so vse, ampak na koncu je to zgledalo kot na neki tržnici, ne, vsak je nekaj po svoje delu. In, ampak to ni njihova krivda, ne? To je moja krivda. In v tem primeru bo to tudi vaša krivda. Vaše je, se pravi, da jih nadzirate, klubu samo kontrolirate in da skrbite, da plujejo znotraj gabarito, ki ste jih vi zastavili. Ne? Ampak ja, predajate odgovornost, nočete mikromanedžirati ljudi. Morate zaupati, komu zaupate, druga stvar, in pa dojemite ta odnos kot nek mentorski odnos. Vse, če nekaj narobe, ni nič narobe. Včasih imel sem tudi en primer z enim bivšim sodelavcem, ko smo imeli neko dilemo, ne, se pravi, sem mu dal, sem rekel, gledaj, to je tvoj projekt, ti to vodiš, ne, ti skrbiš za to, in potem seveda pride z nekimi novimi idejami, ne. In to so ideje, za katere sem jaz v bistvu že vedel, da se bojo po vsej verjetnosti neuspešne, in sem mu to želel na prijazen način povedati, ker sem, a veš, vse ima vsaka oseba različna znanja, predpostavke, ampak včasih to druga oseba težko razume, ne. In sem mu rekel, gledaj, ne bom kontroliral. Če ti misliš, da je to prava stvar, ki moraš narediti, jo nared, jaz mislim, da ne bo v redu, da ne bo uspešna, da ne bomo dosegli cilja, ne? Ampak če ti to čutiš, nared, ti zaupam. Ne? In je seveda to oseba to naredila, rezultati potem niso bili uspešni, ampak se je pa zgodil ključni moment, ključna tranzicija iz tega, da mi je začel zaupati, ne? Da je videl, aha, pismo, imel je prav. Ne? Ampak če bi jaz jim rekel, ne, jaz sem tvoj šef, ti tega ne smeš tako narediti, bi pa pri njemu nekako zgradil nek upor, ne, ki bi rekel, pa se mi ne pusti, sem vodja, ampak mi ne pusti, da delam po svoje. A ne? In je bilo ključno, da sem jaz njemu pustil, kljub temu, da sem vedel, da najbrž ne bo uspešno, sicer vedel sem, da je to taka stvar, da nam ne more škodovati, no slabega se pravi ne more nazaj prijeti, samo pač nekaj dela bo šlo za brez veze, njegova energija bo šla nekaj časa v brez veze, ker ne bo doprinesel k nekemu dobrobitu, ampak ne bo pa nič slabega. In sem rekel, pa ne gre po svoje, ne vidi, pa se bo naučil. A ne? In je bilo to izjemna izkušnja, ta oseba mi je takoj začela ful zaupati in za naslednjih primerih, ko so bili taki, je zelo bolj upoštevala moje mnenje in ni bila užaljena, ko sem rekel, ne, jaz pa ne bi to tako naredil. Še vedno sem pa poskušal njemu pustiti odločitev, ker če mu daš neko odgovornost, ne, se on potem čuti tudi odgovornost za to. A ne? Ker ne moreš na koncu ti kot oseba za vse odločitve sprejemati, ker je to preveč naporno. Ti moraš tiste ključne stvari sprejemati, moraš gledati, kam gre ladje, usmerjati ladjo, ne, nove priložnosti in pa tudi ekipo držati skupaj, se jim posvetiti, razumeti jih, a ne. Tako da ja,
predajajte odgovornost, nočete mikromanagerati, pa zaupite ljudem. No. Res, da, ker če boste vse sami delali, ste zelo omejeni, boste pregoreli, to ni rešitev. Ne. Kdaj pa odprete podjetje? Čim kasneje. Podjetje odpreš šele, ko imaš dejansko neke prihodke oziroma ko planiraš neke prihodke. Čim kasneje, ker podjetje je v bistvu samo neka pravna formalna oblika, ki mora biti zaradi zakonov, ampak če, ko ti dobiš idejo, ne gre, ni prva stvar, ki narediš, je, da odpreš podjetje. To je zadnja stvar. Šele, ko si pred tem, da boš lahko zaračunal za neke prihodke, potem odpreš podjetje. Včasih je lahko tudi kakšen prihodek, kakšen test, brez računa narediš. Ne. Mi, ko smo šli na vlak prodajati kavo, pač nismo už sam zaradi tega podjetja odprli, da bomo lahko račune delali, ko smo testirali prodajo kave. Ne. Smo rekli, le, to so prostovoljni prispevki, če kdo hoče ne, v predlagani višini 1 evra. Sej, najbrž ni bilo vse čist. Po prepisih, a ne, ampak nam ni bilo to pomembno, nam je bilo pomembno, da mi testiramo, ker ne bomo odpirali podjetja za neko tako malenkost. Ne. Tako da res, zakaj hočete čim kasneje podjetje odpreti? Zato, ker je to strošek, so pravno-formalne stvari povezane s tem, pa z odpiranjem, zapiranjem, pa potem računovodstvo, bančni računi, tako. To naredite zadnjo, ko je res neobhodno, da imate podjetje, na katerega boste izdajali račune, na katerega boste koga zaposlili, a pa seveda, če se nekakšna investicija zgodi, rabite podjetje za to, da lahko investicija pride v to podjetje, da se uredijo neko pravni formalni odnosi med vami investitorji, a pa tudi z vašimi sodelavci. Sej, veš, če hočete tudi formalizirati za ekipo, če ste trije v nekem podjetniškem projektu, pa hočete formalizirati, da ima vsak tretjine, rabiš podjetje, včasih je dosti en list papirja, na katerega se pač vsi podpišejo in že to deluje kot nek dogovor, ne, ki bo uresničen, ko se odpre podjetja, ne, imaš ta odložni pogoj. Opcije je ogromno, ampak ja, s podjetji počakajte, dokler dejansko ne vidite, da boste šli v to smer, dokler dejansko ne začne denar hoditi, ker je to lahko nepotreben strošek in tudi pač nepotrebno delo, a ne, če do tega ne pride. A ne. Malo v teh oblikah podjetjih oziroma opcijah, ki jih sploh imate pri odpiranju podjetij, se bom pa mečkaj, kaj se ne pogovarjal, se pravi SP, DO, vse to bomo razložili, kaj so prednosti, slabosti in specifike teh oblika. Ne. Tako da ja, to je to za ta video, hvala, da ste bili z mano, vse veste, kavanadomo.si pa sanimukolič.si, imate ful dobro, to morate obiskati, pa o tem naprej. Se vidimo, hvala.